Podpisniki te listine izjavljamo in sporočamo. Prvič, da hočemo živeti v suvereni državi slovenskega naroda. Drugič, kot suverena država bomo samostojno odločali o povezavah z južnoslovanskimi in drugimi narodi v okviru prenovljene Evrope. Tretjič, glede na zgodovinska prizadevanja slovenskega naroda za politično samostojnost je slovenska država lahko utemeljena le na spoštovanju človeških pravic in svoboščin, na demokraciji, ki vključuje politični pluralizem, in na družbeni ureditvi, ki bo zagotavljala duhovno in gmotno blaginjo v skladu z naravnimi danostmi in skladu s človeškimi zmožnostmi državljanov Slovenije. Hvala.